sem Andrej Tibalt, prihajam z Univerze v Mariboru in sicer Fakulteta za gradbeništvo, prometno inženirstvo in pa arhitekturo. Torej, v bistvu združujemo študente različnih strok in disciplin, ki pravzaprav sodelujejo pri temi današnje konference, to je pametnih zgradb. Torej, vsak od njih lahko nekaj prispeva. Da ne govorim o pametnih mestih, o katerih bom povedal tudi nekaj kasneje. Torej, sam prihajam pa iz katedre za gradbeno in prometno informatiko. Torej, sem po osnovni izobrazbi bolj informatik, računalničar, ampak v katedri za gradbeno in prometno informatiko. Vsebina predavanja se torej vleče od BIM-a, informacijskega modeliranja gradenj, ki je osnova vsega pravzaprav, da lahko na koncu govorimo torej o pametnih inštalacijah in o pametnih mestih. Pa bom začel kar z eno zelo tako sliko, ki je iz prejšnjega tedna. V Mariboru obnavljajo kopališče Pristan. Je kar nekaj problemov z obnovo bazenov, ki so sicer bolj gradbeniške narave, ampak seveda obnavljajo tudi inštalacije. In to je slika, ki prikazuje, ko so odprli strop, situacijo, ko smo prišli tja z študenti, prejšnji teden je bilo prvo vprašanje, ker naš cilj je bil seveda, da zmodeliramo ta objekt potem na koncu koncev. Smo se nekako dogovorili z občino, da je to naš raziskovalni projekt. In prvo vprašanje, ko tole vidiš, je, ali imate načrte. Odgovor je, nimamo. Ideal je pa takšen. Torej, želimo pa tole. To je slika informacijskega modela v bistvu strojnih inštalacij ene hiše, ki smo jo tudi delali v sodelovanju z Marlesom, kjer pa vidimo seveda, kako mora biti na drugi strani. Se pravi, vsak element, ki je v takšnem informacijskem modelu, ima svoje lastnosti, ima svoj pomen, ima svojo semantiko. No, pa ker se pogovarjamo o BIM-u, pa ker je informacijski model v bistvu osnova vsega, kar torej pametnega mesta, tako rekoč, poglejmo, kaj pravi to področje, oziroma kaj je BIM bam bum. Začne se z BIM, na koncu pridemo do BUM. Torej, prvi človek mednarodne organizacije, arhitekt Patrick McClemy, ki vodi Building Smart, to je globalna organizacija, ki združuje države in pa podjetja, pravi takole, za vsak evro, ki ga v štartu ali pa dolar vložimo v načrtovanje z pomočjo BIM-a, torej s pomočjo te metodologije, metode, da pridemo do produkta, to je BIM modela, nam v fazi izgradnje building assembly, pomeni, v glavnem, če govorimo o hišah in zdaj recimo bi rekli v Ameriki, večino hiš se stavijo, jih ne gradijo na gradbišču, ampak jih pripeljejo in se stavijo. Torej, building assembly model. Torej, vsak vložen evro nam prihrani 20 evrov v fazi gradnje. Če gremo pa še naprej, če potem ta model uporabljamo v fazi vzdrževanja objekta, pa nam vsak vložen evro povrne 60 evrov denarja. Torej, očitno se takšen pristop na začetku življenjskega cikla našega gradbenega objekta izplača. Pa če gre malo naprej z to motivacijo za BIM, tole je pa situacija iz moje pisarne, kjer so v lanskem letu prišli potestirati tale senzor za dim. Prišla sta dva gospoda, eden je imel v bistvu tole palico, na kateri potem sproži v bistvu ta dimni efekt in se v bistvu naprava, lučka sproži. Vprašanje je bilo, ali imate načrt senzorjev, nimamo, ker jih vidimo. Tukaj, če pogledamo navzgor, zdaj so senzori tam nad vami, vsak senzor mora imeti po pravilu tole rdečo etiketo za svojo oznako. Torej, v nekem sistemu so ti senzori vsi evidentirani, imajo svoj ID, svojo EMŠO številko, ampak v praksi se to ne uporablja. Informacija se torej nekje izgubi in to je ta BUM faza, owner and operations, se pravi upravljanje objekta in uporaba objekta, v katerem seveda te informacije največ denarja povrnejo na koncu. Ker tu se komot lahko zgodi teh objektov, tam pri nas v stavbi je ogromno. Kaj, če kakšnega ne vidiš?
v kakšnem velikem prostoru, v kakšni veliki predavalnici, kot je tale. Potem, seveda, informacija ni nič vredna. Je pa seveda dan danes razvoj te BIM tehnologije tako daleč, da z lahkoto vsak senzor vključimo v informacijski model. Poglejte, standard predvideva nekje v globini, da ta senzor poimenujem, mu dam vse lastnosti, vse parametre in ta senzor se nahaja v tem prostoru v moji pisarni. To je model tega objekta. Drug primer, zelo klasičen, tudi monter na gradbišču pride zmontirati, vidite, ne, te kasete, ki povezujejo sveži in odpadni zrak pri objektu, kjer imamo v bistvu prezračevanje z rekuperacijo. Kaj se zgodi? Tipičen scenarij, poklicati mora v pisarno, ker ne ve, koliko je enih, koliko je drugih cevi, torej dovodnih in odvodnih. Zelene peljejo sveži zrak v objekt, modre peljejo odpadni zrak iz objekta. In seveda, čeprav so te informacije bile v modelu, to pa je model te stavbe. Zdaj seveda lahko se pogovarjamo o razlogih, zakaj ta monter tega modela ni uporabljal. Ampak spet situacija, ko se ta informacija nekje izgubi, kljub temu, da model obstaja. Ampak je nekje v predalu. Torej, kaj je BIM? Če zdaj postavimo eno definicijo, takole, precej več kot le 3D, golo 3D modeliranje. Precej več. Na prvo mesto je potrebno postaviti tale I na sredini, torej informacije so tisto, kar se dodaja k 3D modelu, da dobimo ta pravi informacijski model. Torej, kjer so tu večne debate pa razlage, ali je zdaj to proces, ali je to izdelek, pa dajmo vključiti vse. Torej, to je metodologija, metoda in produkt. Pa povejmo, kaj je eno, drugo in tretje. Metodologija je, ko se zdaj tole uporabi v življenjskem ciklu pri vseh aktivnostih, vseh akterjev. Se pravi, od investitorja, arhitekta in tako naprej. Klasičen postopek projektiranja oziroma te faze gradnje je takšen, da so ti procesi med posamezniki prekinjeni. Arhitekt je zgodba zase, se skrega z vsemi ostalimi projektanti in na koncu izvajalec potem vse skupaj mora reševati. To je tipična zgodba dan danes, seveda, ki jo z enim takim centralnim BIM modelom na BIM strežniku lahko uspešno rešimo, če vzpostavimo strežnik, ki je centralni za vse udeležence projekta. Vsak model, vsak podmodel se odloži, zato da ga lahko naslednji v fazi uporabi in po potrebi tudi dopolni. Kot produkt je pa tole, ko pridemo do pametne vasi, pametnega mesta ali pa pametne Lendave, če želite. Tu gre za prvi BIM projekt v Sloveniji, ki je bil financiran iz javnega denarja. Torej, župan se je odločil, da bo del sredstev šel tudi v fazi projektiranja v pripravo modela za tale razgledni stolp vinarjem, če ste bili kaj v tistem koncu, z katerega je lep pogled na Slovenijo, Hrvaško, Madžarsko in pa Avstrijo. Torej, mi smo v okviru enega razvojnega projekta izdelali potem ta detaljni model, da ne rečem do zadnjega vijaka. Vijako se ni dalo zmodelirati, vse ostalo pa ja. In smo ga potem umestili takole v prostor. Definicija pravi, da je BIM objektno usmerjen. Kaj to pomeni? Torej, vse kot Lego kocke, vse to so objekti, ki imajo svoje atribute. Torej, vsak atribut ima neko svojo vrednost. Označena je plošča ali slab v angleščini, ki ima seveda vse lastnosti tukaj opredeljene. Gre za temeljno ploščo, gre za novogradnjo in tako naprej. Material, dimenzije, volumni. BIM je semantično, pomensko osnovan. Kaj to pomeni? Ja, ker govorimo o informacijskem modelu, torej, katerega rezultat je načrt. Zdaj, če nekdo vzame v roke načrt, potem
je lahko na načrtu lahko piše, torej na načrtu vedno vidite, kaj to je. In če vidim ploščo, potem mi je jasno, da je to plošča, ne more biti kaj drugega. Ne? Ampak, ko govorimo o informacijskem modelu, ki gre skozi računalnike, skozi modelirnike, se hitro zgodi kakšna napaka, ne, kjer bi zdaj recimo tole bil lahko steber. Nekdo odpre datoteko, ročno popravi, postane steber. Torej, poudarek je na tem, da je BIM tudi semantično pomensko pravilen. Ko to vse združimo, ugotovimo, da v tem našem slovenskem prostoru prav tako vhod v nek gradbeni projekt so tehnične smernice, normativi plus BIM, odprti BIM, ki temelji na standardu, ki pokriva vse te faze od projektiranja pa na koncu do inšpekcijskega nadzora. Govorimo seveda o odprtem BIM-u ali open BIM-u. Če želimo biti interoperabilni, pomeni izmenjavati model z vsemi projektanti v projektu, potem moramo govoriti o odprtem BIM-u. To potem ni samo Revit, pa Archicad ali pa Allplan. Ja. Proizvajalci velikokrat radi povejo, mi smo BIM. In potem Revit je BIM, en modelirnik je BIM, pa ni res. Interoperabilnost zagotovimo z priseganjem na odprte standarde in eden takšnih je IFC, oziroma eden takšnih, pravzaprav edini bi rekel, ki ga torej razvija Building Smart, je dostopen, je zastonj, vsak modelirnik bi moral potem podpirati recimo eno zadnjih verzij ali pa zadnjo verzijo tega standarda. Tukaj noter vidimo je opisana stavba, opisani so, ko govorimo o pametnih inštalacijah, recimo pravzaprav skoraj da vsi tipi aktuatorjev. Nekaj je aktuator, nekaj, kar sproži potem recimo lučko, tipkalo, na pametnem stikalu. Lahko je to temperatura, lahko je to tlak, lahko je to nek električni impuls. Torej, danes lahko v BIM modelu opišete vse sestavine, elemente pametnih inštalacij. Elektroinštalacije, torej primer enega modela elektroinštalacij in na koncu pridemo do podmodela MEP, torej strojne in elektroinštalacije, do ene take omarice na podlagi takega načrta, torej BIM modelirnika, kjer seveda se sprojektirajo vse pametne inštalacije, da se potem na koncu izvedejo. Tukaj je recimo en detajl, tale modul v tej elektroomari je pravzaprav prehod iz sveta pametnih inštalacij pa interneta na drugi strani. Ko govorimo o svetu pametnih inštalacij, torej jaz v glavnem mislim na KNX, ki je tudi standardiziran. Malo kompleksnejši primer in pa situacija, recimo, ko lahko z nekim modelirnikom, v tem primeru DDS-CAD, v bistvu povežete noter, pripeljete BIM model in na koncu pridete torej do konfiguracije KNX-a. KNX je pa osnova današnje, ko smo prej povedali, pametnih inštalacij v smislu komunikacij. Na koncu pridemo do pametnega mesta, primer krožišča Pariške komune, kjer se potem na koncu vse poveže. Zdaj, če rečemo, imamo stavbe, imamo infrastrukturo, imamo oblake točk, kjer nekako plastično prikažemo tudi okolico. Ko to vse skupaj povežemo, pridemo do takšnih primerov. To je primer glavnega trga v Mariboru, kjer smo se ukvarjali s podzemnimi garažami, ki se sicer tu zdaj bolj ne vidi, pa tudi nikoli ne bodo zgrajene, ker so tam zdaj razkopali glavni trg, pa ga obnavljajo. Ampak recimo, ko povežemo vse podmodele na enem takem BIM strežniku in tukaj jih je enih 8, pridemo do ene take situacije, ki je osnova potem za vso pamet, ki naprej sledi. Za vso e-mobilnost in tako naprej potrebujemo en tak pameten informacijski model. Pametna mesta imajo tudi danes standarde, s katerimi, torej, govorimo o informacijskem modelu. CityGML je primer, ki zdaj je malo bolj ohlapnejši, bi rekel, ali pa bolj grob, kot je BIM sam, BIM standard. Pri CityGML vi lahko opišete stavbo samo z streho, stenami, lupina. Ker ko želite prikazati mesto na tak način, kot je tole, vas v bistvu detajli ne zanimajo.
podrobnost, vsaka inštalacija znotraj hiše, ampak samo vizualizacija, urbana vizualizacija tega mesta. Torej, CityGML in CityJSON sta taka dva standarda, ki danes v tehničnem smislu omogočata izmenjavo. Tule je primer Dunaja. Na tak način planiramo zdaj tudi, da bomo naredili Maribor. Iz oblaka 3D točk, iz lidarja, ki ga imamo v bistvu na razpolago vsi preko Arsota na oblak lidar točk. Torej, celo mesto v smislu stavb zgenerirano iz oblaka 3D točk. Zadnji dve prosojnici namenjam čist na kratko malo enemu orisu stanja BIM-a v Sloveniji. Torej, ker sem tudi član združenja CBIM, ki nekako spodbuja, promovira, razvija to digitalizacijo. Zgleda, da se nekaj narobe povedal. Nekaj ne bi smel povedati. Zdaj, ko prihajam do političnih tem, se kar stvari podirajo. No, bom vseeno povedal. Ne bo kaj drugega padlo. Torej, hočem povedati, da Slovenija ima neko strategijo na področju digitalizacije grajenega okolja, kamor seveda spadajo pametne stavbe, pametne inštalacije. Ena takih prvih stvari, ki jo je naročila IZS, torej Zbornica inženirjev Slovenije, je bil priročnik za implementacijo BIM, drug dokument Ministrstvo za gospodarstvo, pa akcijski načrt, ki bi naj do leta 2023 naredil tole. Zamujamo. Torej, leta 2015 je bilo ustanovljeno združenje CBIM, leta 2023 bi naj bil BIM obvezen pri vseh javnih investicijah. Pa smo že v zamudi. 2020 bi morali posodabljati pravilnike, ki jih imamo na podlagi pilotnih projektov v lanskem letu. Pilotni projekti se še niso začeli. Ampak akcijski načrt je na dobri poti. Hvala lepa.